Autoštart za 3-14 letne slovenske kasače za služkom do 2000 evrov, distanca 1680 metrov. Nastopajoči po štartnih pozicijah v prvi vrsti. 1 Pluto, 2 Samuraj, 3 Finn Hollow, 4 Neron Vita in 5 Karagert. Ter v drugi vrsti od notranjega robu navzven Santa Maria Aljastar, Fina, Baron, Dona in ZUOM. 20 metrov do štarta in štart dan. Da, bil je to kiter eksplozivno štart. Najbolje pa se je znašla, tam štart se je znašel zdarto številko 1, 11-letni žrebac Pluto. Na tanko 20 štartov je zabeležil v karieri in tudi že enkrat okusil slast zmage. Letos pa dvakrat na nagrajenih mestih, 3. junija tu v Šentjerneju in julija na Ižanskem hipodromu Vrbljenje. Tesno pa sta mu za petami tam Samuraj, kateremu je to 5. nastop letos, zaenkrat se mu še ni uspelo zavihteti na nagrajeno mesto. In Karagert, ki se je najviše zavihtela do 3. mesta na Ljubljanskem hipodromu v Stožicah. Kot strela z jasnega pa popolnoma po zunani strani štartno številko 10 ZUOM. 4-letni žrebac ZUOM in Mirko Gregorc. Že je ta tandem letos slavil na Komenskem hipodromu, sicer pa v 18 nastopih je ta kasač zabeležil 2 zmage, vendarle tam mu ni uspel preboj na čelno pozicijo, kajti Samuraj še vedno drži čelno pozicijo. Tempo je na 21, torej znatno hitreje težave za Zuja, ki je v galopu, to je dobro tam izkoristila Alja Star, ki se je prebila na drugo mesto in Antončič Borut. Alja Star je leto že 3-krat slavila in sicer v Komendi Ljubljani in na Krškem hipodromu Brege. Pa še vendarle ni nič odločenega, kaj ti? Številka 10 diskvalifikacija. Številka 1 diskvalifikacija. Kaj ti preboj na 3. mesto je tam uspel Doni, kateri je to prvi štart v letošnji sezoni in 13. v karieri. Dona in Vito Šadel skušata nemogoče po zunani strani in se sama pribijata na 2. mesto. In še več, pribijata se na 1. mesto. Izvrstna in nepredvidljiva Dona v prvem letošnjem nastopu, kot zgleda suvereno slavi. Dona zmaguje. 2. mesto tam Santa Maria. In sedaj seveda se obetajo vrhunci današnjega tekmovalnega dne.